Žežel, napeta tekma vse do konca. Na začetku tretjine ste nadoknadili kar velik zaostanek, na koncu vseeno malo premalo. Kaj je šlo danes na robe? Ja, mislim, da nas je mal podoril ta hiter prvi zadetek, ampak smo pokazali, da smo prava ekipa s karakterjem. In da ja, smo se vrnili, ampak na koncu so odločali malenkosti in danes se nam ni išlo. Jutri vas čaka prost dan, na to pa še Estonija in Italija. Za konec prvenstva ni še prav nič odločeno, napadate prvo mesto. Kako se boste pripravili sedaj na preostanek? Ja, jutri mislim, da je dan za počitek. Bomo malo odklopili glave na off, pa pa začnemo v soboto malo pripravljanje na Estonijo. In vse bomo naredili, da dobimo to prvo mesto. Hvala, srečno. Hvala. Dejan Varol, kaj je šlo danes na robe? Bi lahko rekli premalo zbranosti. En zadetek je padel po 10 sekundah tekme, na to dvakrat takoj po slovenskem zadetku so Avstrijci odgovorili s svojim. Ja, res je. Zbranost ni bila glih na najvišji raven. Po tistih zadetkah tudi, ko smo se približali, smo prehit dobil, prepocen dobil novega. Tudi na 3-3, kojeg smo prišli, smo imeli moment, določene minute, pa smo pa že začeli počas, da je tist moment spet Avstrijcem oziroma jim dopustili, da so nekako izenačili igro, pa tist prekršek. No. Škoda, smo dobili ta gol, ampak moramo se zavedati, smo imeli ogromen powerplaya, ga nismo danes izkoristili. Majhen preveč smo komplicirali, premalo bili odločen, tiste lateralne podaje bi mogli takoj izkoristiti, takoj strelam, preveč smo stavljali pak, dal šanso njihovemu vratarju, da se je postavil na to pravo mesto. Tako da škoda, no. Končno mi zmanjkal. Je bila pa težka tekma, zavedali smo se tega. Vedeli smo tudi, da bo odločila zbranost in pa disciplina v igr. Tako da, ampak škoda, se pravim. Powerplaya smo imeli danes ogromno, bi mogli več izkoristiti tega. Je na to zbranost mogoče vplival ta prost dan? Namreč jutri vas čaka nov, potem pa dve zelo pomembni tekmi v boju za prvo mesto. Ne vem, pasalo nam je, da je prost dan, ker so li fanti res izmučeni po prvih dveh tekmah. Razmišljali smo vse, kap naredili, da bi jih nekako dvigali, da bi jih sprostili, da bi se pripravili za to tekmo. Treba bo glave skup dati, umiriti vse skupaj, jutri nov prost dan, se zbrati pa pripraviti za zadnje dve tekme. Ni še izgubljenega, čakamo svojo šanso in treba bo najprej z Estonci, pa z Italijanom. Korak po koraku.